Matej Bonin mi je povedal, da sta s svojim profesorjem kompozicije, Beatom Furerjem, rada razglabljala o klasični japonski kinematografiji. Mogoče mu tudi zato zveni njegova skladba Epur si muove tako samurajsko. Mladi skladatelj je za svoj dvojni koncert pripravil zanimive in barvite skice, ki natančno opredelijo glasbeno obliko, ritmično strukturo in potek dogajanja med solistoma in orkestrom. Izumil je nekakšne posebne načine zapisovanja, uporabil je različne instrumentalne tehnike, uporabil je kar mnoge unisone med solistoma in orkestrom, tudi čudovite kadence za oba solistična instrumenta. Nemški skladatelj Wolfgang Grimm je za svojo prvo simfonijo izbral preprosto 12-tonsko serijo v slogu Arnolda Schönberga in Antona Weberna. Skladatelj je eden najplodovitejših sodobnih živečih umetnikov, saj je napisal preko 500 skladb, oper, simfonij, godalnih kvartetov, koncertov. 12-tonska serija je postavljena v dva stavka, prvi zelo ekspresiven, pointilističen, drugi pa bolj povezan in bolj melodičen. 12 tonov, ki jih je izbral, zveni takole. Pot za glasbeno domišljijo Wolfganga Grimma je bila odprta. Karl Amadeus Hartmann je najpomembnejši povojni nemški simfonik. Že pod nacističnim škornjem v 40-ih letih prejšnjega stoletja je pisal zanimivo glasbo, čeprav je v javnosti umolknil. V prvi simfoniji, ki se imenuje Simfonija tragika, se je nekako zgledoval po Debussyju, po Stravinskem, celo po Richardu Wagnerju. Tudi on je ustvaril dvostavčno obliko, katere tema se najprej pojavi v trobenti in zveni takole. Mečkano nas spominja na Tristana in Izoldo Richarda Wagnerja. Poslušajmo znani motiv. Sedaj pa poslušajmo še enkrat celotno Hartmanovo temo. Lahko bi rekli, da ta lep, čudovit postimpresionistični motiv prinaša tudi spomine na pomladno obredje Igorja Stravinskega. Kasneje se tema prenese še v Durovo lestvico v fagotu in v drugem stavku celo v celotonsko lestvico v izjemno bogati orkestrski teksturi. Vsakič znova, ko slišim to simfonijo, sem presenečen, kako čudovito glasbo je pisal Hartmann v sredini prejšnjega stoletja. Po drugi svetovni vojni je napisal še celih 8 simfonij in čas je, da ga resnično bolje spoznamo. Maestra dirigenta in pianista Mihaela Wendeberga sem poprosil, naj nam zaigra priljubljeno melodijo iz prvega klavirskega koncerta Ludviga van Beethovna. Kronološko je ta koncert sicer drugi po vrsti. Poslušajmo, kaj si je dirigent izbral. Odličen pianist, ki bo tudi vodil orkester. Vidimo se 15. novembra. Hi. My name is Michael Wendeberg. I do look forward a lot to come back to Ljubljana next November to play Beethoven's first piano concerto with the Philharmonic and equally to conduct a piece by Matej Bonin, Sinfonia Tragica by Karl Amadeus Hartmann and Wolfgang Riem's first symphony. Those two pieces, Riem first symphony and Beethoven first piano concerto, have in common for me that the composers and that music behave as what you could call junge Wilde, the young wild ones. So,
As a little greeting in advance, I'd like to play the wonderful middle theme from the last movement of Beethoven's Pianoconcerto.